Lepo pozdravljeni, na Norveško gremo danes s pravljico. Ljudsko z tistih krajev. Mladenič užene kraljično. Ja, užene. Ne oženi. No, tudi takih pravljic je veliko, ko mladenič oženi kraljično. Ampak ne, ta je druga. Nekoč, veste, je v daljni deželi živel kralj s hčerko Edinko. Ta je bila slavna po svojem dolgem jeziku, ki se ni otepal niti laži. Snubci so se ji kar bali približati. Zato je kralj razglasil, da dobi tisti, ki jo bo z lažjo premagal in nagnal v kozji rog pol kraljestva. In še kraljično za ženo. To pa je bilo mamljivo. Marsikdo je poskusil, saj bi vsakrat imel polovico kraljestva in še kraljično, vendar je vsem za povrstjo spodletelo. V revni hiši na robu kraljestva so živeli 3 bratje. Slišali so za kraljično in sklenili poskusiti. Najprej je šel na pot najstarejši, ni mu uspelo. Za njim se je k kraljični odpravil srednji, a tudi on je odšel od nje praznih rok. Tako se je odločil poskusiti še najmlajši. Prišel je na grad in najprej zavil v hlev in glej, prav tam je naletel na kraljično, ki je česala svojega konja. Dober dan, jo je pozdravil. In hvala za zadnjič. Dober dan, mu je odzdravila. Tudi tebi hvala za zadnjič. Gotovo še nisi videl takšnega hleva, kaj? Če bi postavila na vsak konec po enega pastirja z rogom in bi oba zatrobila, se ne bi slišala. Res je hlev velik, velik, je odvrnil mladenič. A naš je še večji. Če ima krava telička na enem koncu hleva, zraste tele že v bika, preden pride na drugi konec. Lepo, je rekla kraljična. A gotovo nimaš tolikšnega vola, kot je naš. Če bi sedla 2 moža, vsak na en njegov rog, bi se ne mogla doseči niti s palico. Prava reč, jo je zavrnil fant. Pri nas imamo tolikšnega vola, da lahko sedita 2 moža, vsak na svojem rogu in trobita, pa ne slišite drug drugega. Že mogoče, je rekla kraljična. Vendar nimate toliko mleka kot pri nas. Molzemo ga v velike kadi, zlivamo velikanske lonce in delamo gromozanska kolesa sira. Tudi pri nas ga molzemo v velike kadi. Zlivamo velikanske lonce in delamo gromozanska kolesa sira. In imamo veliko čredo močnih konj, da nam skladajo hlebce sira. Nekoč nam je mlad žrebiček padel v sir. In ko smo po 7 letih pogledali v sir, smo zagledali velikega, močnega žrebca. Zato sem moral z njim v mlin, da ga povlečejo ven, in revežu so zlomili hrbet. Naglo sem izruval veliko smreko in mu jo vstavil namesto hrbtenice. Od tedaj ta konj ni imel, dokler je bil pri hiši, nobenega drugega križa. Toda kaj? Ko je smreka rasla in rasla in rasla in se je tako potegnila, da sem po njej splezal na nebo, ko se je konj dvignil na zadnje noge. Ko sem prišel do vrha, sem zagledal deklico, ki je predla vrvi. Tedaj se je konj spustil na kopita in nisem več mogel po smreki nazaj. Toda deklica me je spustila na zemljo, po vrvi, naravnost v lisičjo luknjo. In koga vidim v njej? Svojo mater. In tvojega očeta, ki sta sedela pri ognjišču in popravljala čevlje. Tedaj je moja mati pograbila coklo in začela z njo mlatiti po tvojem očetu, da se je kar kresalo in potem lažeš, je zavpila kraljična. Mojega očeta še nikoli nihče ni mlatil. Mladenič je še malce počakal, toliko, da je kraljična sama spoznala, kako se je opekla. Ukloniti se je morala in fantu priznati zmago. Tako, glejte, se je mladenič poročil s kraljično in dobil zraven še pol kraljestva. In kako sta živela?
srečno do konca svojih dni. Kajti od jutra do večera ste si pripovedovala zgodbe in tekmovala, kdo bo sklatil hujšo. Ja, in čakajte, tudi tisti naslov bi bil pravi. Mladenič oženi kraljično. Ja, tudi.